Lepo pozdravljeni. Potem, ko sta sneg in izrazita ohladitev včeraj skoraj po vsej državi poskrbela za še nekaj zimskega vzdušja, se bo hladno vreme nadaljevalo tudi v prihodnjih dneh. Zlasti jutra bodo zelo mrzla za ta čas. Povsod po državi bo danes in v četrtek možna pozeba. Petkovo bo manj mrzlo, predvsem v notranjosti pa bo še možna pozeba. Sodeč po napovedi Agencije Republike Slovenije za okolje, se bodo dnevne temperature v notranjosti države proti koncu tedna spet približale 15 stopinjam Celzija. Izrazitejše otoplitve pa do sredine meseca po trenutnih kazalcih še ni pričakovati. Danes je svetovni dan zdravja. Tokrat je posvečen trenutno najbolj aktualni javnozdravstveni temi, kako svet po pandemiji COVID-19 vrniti v sprejemljive tirnice življenja, da bo bolj pravičen za vse in da bodo vsi ljudje in vse družbe uživali več zdravja in blaginje, so pojasnili na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. Na celjski območni enoti NIJZ pa so se osredotočili na zdravstveno stanje v Savinjski regiji. Število umrlih na 100 tisoč prebivalcev upada, a je še vedno nad slovenskim povprečjem. Nad državnim povprečjem je tudi umrljivost zaradi bolezni srca in ožilja. Poleg tega je regija med tremi z najvišjo stopnjo bolnikov s sladkorno boleznijo, ki imajo predpisana zdravila. Svetovna zdravstvena organizacija ocenjuje, da je razmerje med tveganji in koristmi cepiva proti COVID-19 proizvajalca AstraZeneca še vedno v veliki meri pozitivno, kljub domnevni povezavi med tem cepivom in pojavom krvnih strdkov. Prav tako pravijo, da ni dokazov, da se je razmerje med tveganji in koristmi cepiva AstraZeneca spremenilo. V organizaciji so se sicer pred svetovnim dnevom zdravja zavzeli za bolj enakopravno zdravstveno oskrbo po koronavirusni krizi. Po ocenah organizacije namreč trenutno vsaj polovica svetovnega prebivalstva nima dostopa do cenovno dostopnih zdravnikov in zdravil. Na širšem območju letališča Cerklje ob Krki, Gotenice, Mirenske doline, Suhe in Bele krajine, Cerovega loga ter na taktičnem simulatorju v centru kontrolorjev Združenih ognjev v Cerkljah ob Krki bo od danes do petka potekalo usposabljanje slušateljev mednarodnega tečaja za kontrolorje Združenih ognjev. Med vajo bo več preletov zračnih plovil. Gre sicer za 6-tedenski tečaj, ki se ga med 15. marcem in 23. aprilom udeležujejo pripadniki oboroženih sil iz 7 partnerskih in zavezniških držav ter Slovenske vojske. Slovenska vojska pa po vzpostavitvi akreditiranega regionalnega in večnacionalnega centra kontrolorjev Združenih ognjev, ki deluje na letališču Cerklje ob Krki, letos izvaja 8. tovrstni mednarodni tečaj. Minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec napoveduje novo zakonodajo, ki bo urejala oziroma modernizirala obstoječe taksi storitve in med drugim tudi lažje poslovanje med ponudniki in povpraševalci. Medtem ko med ponudniki taksi storitev vlada nekaj nasprotovanja, predlagani zakonodaji pa je na strani povpraševanja vedno večja podpora prihodu aplikacije, kot je Uber. Tovrstne storitve bi omogočile cenejše prevoze za uporabnike, možnost kartičnega plačevanja, vnaprej znan znesek vožnje, nadzor nad prihodom taksija in transparentnost pri obračunu davkov. Večina vprašanih v anketi, ki jo je izvedla agencija Valikon, podpira prihod spletne platforme in meni, da so vsaj enkrat preplačali obstoječe storitve taksija oziroma so pri vožnji zaznali kakšno drugo težavo. Poglejmo še vreme. Danes bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo in nekaj snežnimi plohami. Jutri bo večinoma sončno z mrzlim jutrom. Danes bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, zjutraj bo ponekod po kotlinah megla. Sredi dneva in popoldne bodo nastajale kratkotrajne snežne plohe, lahko tudi zagrmi. Ponekod bo zapihal severozahodni veter.
Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 8, na Goriškem in ob morju do 10 stopinj Celzija. Jutri bo po večini sončno, sredi dneva in popoldne bo predvsem v severnih, vzhodnih in osrednjih krajih občasno nekaj več oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 8 do minus 2, v mreziščih Notranjske in Kočevske okoli minus 15, najvišje dnevne od 6 do 12 stopinj Celzija. Toliko za enkrat z moje strani, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.